začetku naleta. Sedaj ima priložnost Robert Kranjec, zmagovalec pred dvema letoma. Ena dveh njegovih zmag za svetovni pokal. 108-krat je doslej priletel 200-metrsko znamko. Da bo tole vse v redu, kako daleč bo odnesel Roberta Krajnca, še malo, odlično! Ali bo to zmaga za Krajnca? Krepko prek 205 metrov je poletel Robert Kranjec, 206. Odličen dosežek Roberta Krajnca. Ocene med 18,5 in 19. Nekaj pomoči vetra in Robi Kranjec bo v tem trenutku prav gotovo prevzel vodstvo. Samo še pet tekmovalcev je na vrhu naleta. Ocene 3x19, 2x18,5. Ja, izvrsten dosežek Roberta Krajnca, ki mislim, da bo v tem trenutku prevzel vodstvo, in to kar s krepko prednostjo. 7,9 je imel pomoč vetra oziroma nič celih 79 metra na sekundo, pa kar 18 točk pribitka zaradi zniženega naleta, in Robert Kranjec takole bo prevzel vodstvo po 49 skakalcih. Naša trenerja Grilc in Janu sta seveda presrečna. 10 točk prednosti ima Robert Kranjec pred Bardalom, tretji pa je Ito. No in sedaj bomo pazili na naslednjih pet tekmovalcev. Najprej bo nastopil Johan Remen Evensen iz Norveške. Svetovni rekorder. Evensen letos ni bil nikdar boljši kot 15. v svetovnem pokalu. Lani zmagovalec ene tekme na Vikersundu, enkrat je bil drugi. Sedaj so pogoji res zelo dobri za letenje, no? In Evensen je že za Krajncem. Torej, ne gre za nobeno privoščljivost, če kdo slabo skoči. Jaz osebno vsakemu tekmovalcu, športniku želim, da skoči daleč. Seveda pa ob takšnih dosežkih slovenskih tekmovalcev ne moremo biti ravnodušni. Oziroma, ne morem biti ravnodušen, da prevzemem to nase. Evensen 183 metrov, na sedmo mesto je Evensen. Kranjec, Bardal, Ito, prvi trije. Tepeš na 14. mestu. Na vrhu naleta pa samo še Aman, Morgenstern, Koh in Schlierenzauer. Najprej Simon Aman. Na tej letalnici je bil dvakrat drugi. Svetovni prvak leta 2010 je bil Simon Aman. Njegov švicarski rekord 238 metrov in pol. Aman je one man band, če lahko rečemo takole. Trener Kincle in Aman potujeta po svetu, kajti ostali tekmovalci in švicarske reprezentance so nekonkurenčni v svetovnem skakanju. Simon Aman, kako daleč bo odnesto Amana, to bo zelo dober polet Amana, to da seveda krepko po 200 metrov. Torej, Kranjec bo najmanj četrti. Najmanj četrti bo Kranjec, samo 187 metrov je poletel Simon Aman. Morgenstern, Koh in Schlierenzauer so na vrhu naleta. Torej, danes bomo poslušali tule ali slovensko ali avstrijsko himno ob letalnici na Kulmu, ki je postala že kar nekako na pol slovenska, kajti Robi Kranjec je tu že zmagal, pa bil enkrat drugi, Primož Peterka pa prvi in tretji. Kincle zmiguje z glavo, Simon Aman daleč od vrhunske forme. Na osmem mestu je trenutno Aman. Zdaj pa čakamo Tomasa Morgensterna. Tu je Robert Kranjec, seveda, poglejte, kakšno prednost si je priletel. 10.90. Tu je Tomas Morgenstern. Edina zmaga v poletih v Harakovu lani. Na tej letalnici je bil enkrat četrti in enkrat peti. Daleč bo odletel Morgenstern. To bo izjemno dolg polet Morgenšterna, toda krajši od Krajnca Morgenstern. Okrog 200 metrov je poletel Morgenstern, 200 metrov in pol, se pravi 5 metrov in pol krajši. Kompenzacijski faktor, več točk zaradi vetra bodo odbili Morgensternu. Ocene 3x19, 2x19,5. Tu je dobil eno točko napram Robiju Krajncu Morgenstern.
ki bo tudi zaostal za našim tekmovalcem. Torej, stopničke naše so že tule. Morgenštern je seveda lahko zadovoljen s to izvrstno uvrstitvijo, vendar ne na prvo mesto. Na drugem mestu je 5.70 zaostaja Morgenštern za Kranjcem. Kranjec, Morgenštern, Bardal pred nastopoma Koha in pa Šlirencauerja. Koh ima 2 zmage v svetovnem pokalu v poletih. Lani v Oberstdorfu in v Harahovu. Na tej letalnici pa je bil 2-krat tretji. 103-krat je doslej preletel 200-metrsko znamko Martin Koh. Kranjec danes 109. Se slišma, ja? Lej sem žetonsko probo naredil, prazno je šla. To bo zelo dolg polet. No, Ostrica bom pa še ena. Ne, Koh prekratek, vsaj 25 metrov prekratek. Ima Robert Kranjec danes. Najmanj drugo mesto. Kranjec ali Šlirencauer. Samo 179 metrov in pol. Ja, veter se obrača sedaj le precej slabše razmere Martina Koha. Ocene med 17 in 18 je dobil Martin Koh in on bo kar precej mest za našim tekmovalcem, ki vodi Robert Kranjec, Morgenštern, drugi Bardal pa na tretje mesto. Martin Koh je na 10. mestu, sedaj pa veliki finale. Gregor Šlirencauer nadaljavo se bori z Robertom Kranjcem. 10 zmag že ima v svetovnem pokalu v poletih Šlirencauer. 206 metrov je poletel Kranjec. Dobil visoke ocene. Poglejte, kakšno navdušenje ob kulemski letalnici. Tu je Gregor Šlirencauer. Ali bo dosegel danes že svojo 39. zmago v svetovnem pokalu, ali pa Kranjec tretjo. Razmere so kar ugodne. Šlirencauer to bo dolg polet. In Kranjec je zmagovalec. Robert Kranjec je zmagovalec tekme za svetovni pokal na kulemski letalnici. Vse čestitke našemu tekmovalcu, ki je tako dosegel drugi zapored zmago na tej letalnici in prvih celih 100 točk v tej sezoni. Končni vrsti red je torej prvi Robert Kranjec Slovenija, 206 metrov, drugi Tomas Morgenštern Avstrija, na tretjem mestu Anders Bardal iz Norveške, četrti je Daiki Ito Japonska in peti Vegard Haukoje Sklet iz Norveške. Počakajmo še na končno uvrstitev Šlirencauerja, ki je skočil samo 184 metrov in pol, torej lahko rečemo nekako na pol pričakovano, pa seveda vsaka zmaga je vredna diamantov. Šlirencauer na 7. mestu od naših tekmovalcev, 18. Tepeš, 21. pa je Peter Prevc, ostali pa so ostali brez točk v svetovnem pokalu. Spoštovane gledalke in gledalci, danes bo še ena tekma za svetovni pokal na Kulmu. Ob 14. se bomo seveda ponovno uglasili prek naše televizije in do takrat proslavljajte tole res fantastično zmago Roberta Kranjca. Lep pozdrav za enkrat iz Kulma.